Ja, tukaj lahko rečem, da imamo v Sloveniji kar nekaj izrazito velikih izzivov. Kar lahko spremljate je predvsem to, da v Ljubljani zelo veliko krat razmišljajo o tem, da bi radi s čarobno paličico reševali vse probleme po Sloveniji, pa že vemo, da temu ni tako. In zato je treba najti neke načine oziroma neke organizacijske enote, kako se te zadeve lahko bolj učinkovito rešuje tam, kjer bi se te problemi morali dejansko reševati, to je v kraju samem. Veste, če zdaj ponazorim zelo natančno, kdo sem jaz, da bom iz Ljubljane govoril nekemu županu, recimo iz Destrnika, kako naj uredi pločnik, kako naj uredi kanalizacijo ali pa kako naj naredi na vse zadnje optično omrežje. To ni prav in zato potrebujemo tako regije, zato si želimo tako večje zastopanosti županov v državnem zboru in pa še kje drugje. In vemo, da je tukaj kar nekaj anomalij oziroma kar nekaj škode se je v preteklosti naredilo in nekako je treba ustaviti to centralizacijo oziroma ta poudarek samo na Ljubljani, ker glejte, ne želimo se, iskreno si ne želimo tega, da bomo čez 20 let živeli v urbanih središčih, podeželje bo pa prazno, pa ne bomo vedeli, kaj bi s tem pravzaprav počeli.